Samo ne, ne, ampak zakaj za to zmenili? Tri od vozlov smo odvezali. Eden to mega vozel, super zategnen. Ti nisi z nami pa to. Kaj rabiš? Luč, pa še pinceto, da ga šel na hitr. A ti lahko ponudim zipata? In to je bila prevara. Si vedel, da je ta sestava gor? Ja, vedel, ja. A ja. Ampak kaj je fora? Pa da biš povečalo. V to sploh ne bi spuščal. Oni so vedeli fora in so zvedeli vozle. Kul, enega so pa le, še gorjanskega ne pozla. Ne, ne, zve, še gorjanskega ne pozla. Še pjes krati. To je kirurška. Rimo od varianta. Zato, kaj ono, nisi izmisni. Kris, a mi ti znaš razložiti, zakaj gorjanc to veže gor nazaj? Ne, ne, se hoče dol dobiti. Sam ne upa odrezati. A ti kao stražaš, ali kaj? Ne upa odrezati. Grozna prevara je bila.